kole, da ga bomo pa ohnali. Ohnali bomo ga. Keramični, če verjameš. Takole. Držbej, to ne fajti. Tako, evo ga. Ohnali smo ga. Takole. Na prvi pogled zgleda tekle. Tekle naj bi zgledalo tole. Ja, upajmo, da je vse noter. Takole, da le bomo tole malo. Takole, beštajn deli so tukaj, jaz bom tole malo preskočil. Tekle, evo ga. Imamo dva nivoja. A gre to ven, to še ne vemo, po moje bi mogli in tole se skup ven. Tole so cevi, priključki, navodila. Ne bi vedel. Evo ga. Tole je čistilni set. Tole je ena krtača. Takale krtača. Ne, tole bo že problem, že vidim. In na tole la damo nazaj noter. Takole. Tole je. Druga krtača. To je mičken bolj zapakirana kolona. Ne vem za kva, pač tek je. Damo, da imam pesa zraven. Damo, da je pesi zraven. To je druga krtača. Evo ga. Tekle naj bi to zgledalo približno. To dali nazaj note. Tako. O, ti šment. Tole je pa sesalc. Takole. Zgleda, ko je čist nov. O, kihaš. Bo šel sesavček. Tako. Gledamo še od spodih izgleda. Tole je vredo. So gumirani bicikli. Tole tudi. Tako, tega na hiter gleda. Dok je soliden. Ko ga bomo priklopili, se pa spet javimo. Sam še to omenim, da sem gledal med Boschom pa Kercherjem. Kercher, tako vemo, da zadnjih 12 let ni več Kercher. Je preveč kitajskih delov noter, oziroma pocen delov noter. Ne rečeno bih, da jih delajo Kitajci, ampak zakaj sem se za tega odločil. A me je prišel 220 evrov za vsemi temi priključki. Kercher me pa v osnovi prije z cevjo, priključek za šamponiranje in ena krtača za vodno čiščenje. Prije okoli 184 evrov. Ko pa naštevaš, da moraš vzeti eno tako krtačo, pa da še moraš kupiti pol pri Kercherju eno tako krtačo, pa da še moraš pol pri Kercherju kupiti en takle čistilni del. Pa še verjetno bi se kaj druga najdla. Sem si zračunil, da bi me Kercher pršil pošteno čez 300 evrov. Tole še je nek filterček, ti viš meni.
Vata bi ga zgubil posebej v vrečki, ali kva je to en nastavek, ko gre tule noter, verjetno. A naj s tem, da ker hernite nima tega čistilnega seta, sploh zraven. Zato sem se odločil za Boscha. S tem, da pri tem se filter pod vodo čisti, v kerkerju je pa v osnovi filter, ko se čisti z zračno pištolo oziroma na zrak. Potreba spet drug filter kupiti v kerkerju, ker je okoli, koliko je bil, nekaj čez 20 evrov ali 30 evrov, to je še ekstra strošek zran, to pomeni, smo že na 330 evrov. Je bila taka enostavna odločitev za tega. Pomoči sta ista, po kvaliteti sta približno ista. V osnovi bo pa za čiščenje, globinsko čiščenje sedeže na avtomobilu in tako naprej. In to tekle pa moj pes maha zram. Zdaj pa da ima plac tole, hvala ti za pomoč, Asis, strokovno. Takole, sem se kar odločil, mami, ti smatra. Da ga bomo probali preklopiti pomočjo navodil, ne da bi jih jaz prej prebral. Tale član komisije je obvezno zraven. Tekle naj bi zgledal. Preklopi, dobro. Ok, te pa gremo. Gremo tekle, te te krtače sem ne damo. Čestilo zdaj še ne bomo rabili. Cev. Preklopimo, damo v lukjo. In jo zašrafamo. Takole. In cel je zašrafano. Lepo se vrti tole. Super ca. Potlej. Damo tole cel. Za drugo cel. Še imamo kaj. Ne, to je to. No, pa dajmo mi tole na razen. Takole, če sem jaz to prav razumel, gre to tule gor. To je verjetno teleskopska palca. Takole, pa rekli smo pritrdili. Verjetno. Potem izberemo krtačo, ki jo bomo uporabljali. In jo vtaknemo tule noter. Tekle jo vtaknemo noter. Ja. Zadevca deluje. Nekje približno. Zdaj, če tole stisnemo. Tole moramo stisnati, takole. No, pa ga zložimo. Zdaj, približno za vse. Isti sistem. Takole. Takole. Ima kabel. Kabel ima pa v zadnji. Tule imaš za kabel. Za vam pa noter. Ga bomo kar vam potegnali, pa ga bomo preklopili. Da vidimo, če to dela. En podaljšek. Imamo tule preklopjen. Podaljšek, ko je pripravljen za električni skuter in električni skiro, da se lahko to kar preklopi. Dela. Zdaj leži tukaj nekaj od povrat. Se pravi. Tako. Aha.
tule se krtača vrti. Tale krtača se vrti. Ta krtača se vrti, se pravi, ima tole rotacijsko krtačo zrav noter. Tole je taka rotacijska krtača, malo si se odmaknem se, da tole pokažemo. Malo še križ matra. To je taka rotacijska krtača, noter. Tule se upam, da se vidi, se tukaj vrti in pobira smeti iz kakih tapisonov ali pa debelih koc ali pa kaj bi človek rekel temu ali pa sedežno. Superca, vrhunska zadeva, tole še je, aha, tole za daljše nitke, da gre note, tole za krajše, da vidimo, če se tule kaj spremeni, na oko nič. Ta je ta klasična krtača. Klasična krtača. To bom jaz verjetno najbolj uporabljal. Tele bicikli bojo verjetno zelo hitro se zabili z pasimi dlakami. Tele niti ne. Tele pa sigurno. Tele mali biciklički se bojo sigurno hitro zabili. Postopek je čist isti. Enostavno se da. Tako zgleda, ko je ena mehka guma. Tu je indikator, verjetno za polno vrečo. Tu so še ena navodila za hitri kuršnel. Verjetno. Pa tle imamo. Tule je en gumb. Aha. Tule je gumb, da se tale kanta odstrani. Tale kanta se odstrani. Tule maročko, da se nese. Lepo čudovito, to bomo še mogli malo predelati, obdelati. Tule so neke... Tule so neke klipsne. Sam ne vem točno, za kva so. Aha, kontra. To je filterček. Takole. Ja, te pa gremo naprej. Kot smo prej še pokazali nekaj priključkov, bomo zdaj malo pogledali tole zadevco. Tole se pritisne noter, se tole dvigne gor. Tale del dvignemo cel koš ven, normalno nazaj postavimo, ali pa odpremo tale del. Sesalec je pripravljen za suho sesanje in to bom jaz zdaj tudi pokazal zadevo, ker je to zelo slabo prikazano kjerkoli. Upravljamo ga za suho in mokro. Lahko uporabljamo kot vodni filter ta sesalec. In zdaj, če nočemo suho sesati, moramo tole dati ven. Odstranimo tale del. Pusti asis. In ustavimo tale del. To je za mokro sesanje. Tale zadevca. Lepo ureže noter. Tule je en catch. Včasih se ne osede dol. Zaradi teh stranic se mora lepo vsesti, pecam. Lepo vsesti, če ne gre dol, se tele sam raztegne malo stranica in se ostavi noter. Na to se postavi tole gor in se bez stran zapre.
In sesalec je pripravljen za mokro sesanje oziroma za čiščenje. Tako, če pa hočemo prat, moramo pa še tle v tale del strampet. Nalit vodo, tole piše, doza drži 1,7 litra, maksimalna temperatura čistila oziroma vode je lahko 30 stopinj, noter se nalije pol litra vode in čistilo. Takole se nazaj ostavi, sedaj zbiralnik noter in se zapre. Nekaj mora biti jasno, v vsakem očiščenju, ne glede, a je to samo pranje oziroma pobiranje vode, razlite tekočine ali globinsko očiščenje, se mora v sistem z čisto vodo spucati. Ker če to ne naredite, vam bo sesalec začel smrdeti, vdajati neprijetne vonjave in ne boste zadovoljni. Jaz sem že uporabljal, sem že čistil sedežno z njem, zadeva je dokaj solidna, zdaj se preklopi, tule noter gre glavna cev, tule se, to je taka zapiralo, se odpre, se preklopi cevka za dovajanje čistila, bomo tudi pokazali, takole, tule ima vodilo za kabel oziroma gumbek za kabel. Jaz to vedno prvo pritisnem pa potem ven potegnem, tako sem se navadil. Lepo gre tudi noter, tudi če ga na kratko date, potegne cel kabel noter. Je cel kabel dejansko noter, tudi se malo sedo. Kolesa ima gumirana. Lepo vodljiv, ne bi tako bi jaz hotel. Tlele se prežge sesanje, tlele se prežge dovod pumpe za dovod čistila. Kabla je 9 metrov, 1700 W, ima motor, ličen je, težek, ni ne vem kva, se ga da nositi. Tako da je, tlele na strani ima takle gumbek, se odpre tale ladlc, nekaj, tukaj ne mote, noter še ekstra, tukaj so dlake od pesa, priključke, se zapre, na tej strani, isto se odpre, je noter filter, takle filterček, se lahko spere v vodi, se ostavi nazaj, se zapre, se zaklene, takole. Kot sem rekel, bomo pokazali, kako se tole ostavi. Tole je cevka za čistilo, se napele po roru oziroma cevi. Skozi do semne, to je najkrajši nastavek, kaj je možno narediti, nastavek sicer je tole še en manjši, to pomeni, če hočete avto prat, bo malo težja tale zadevca. Dobro, pustimo zdaj to, malo gremo na ta del, tole se ostavi noter, takole se zategne, tale del se odpre, se ostavi tale cevka noter, lepo porine in je dejansko preklopjen in pripravljen za čiščenje. Odklopi se tlele sta rdeča gumbeka, se stisne vam sam skoči. Ne rabite nič vlečiti, se pravi, noter porineš, tlele stisneš pa gre ven. Prej je bolj pametno čist praznat sistem, da vam ne bo špricalo kivan, ugasnat motor za čistilo in to je to. Einfach kopasen.
Kot sem rekel, zdaj je pripravljen. Tale kabel treba dober napelat, tale teleskopska vilca. Se lahko raztegne na maksimum na tole. Tele je pumpica, tele je ročka. Se pritisne s tole ročko tudi malo bolj previdno. Včasih jo treba zapreti, če je takole stisnete, bo špricala tekočina skos, je treba malo nazaj potisnati. Tukaj je zračni del, če nočete, da vam dela z polno močjo sesalc. Tako, kaj bi rekel. Lahko bi bilo boljš, lahko bi tole bolj zgledalo. Sesa se navpično. Ne, tukaj. To ne bote nič naredili, navpično, da se sa nadejte čistilo, ko grete stran sebe, spustite, vlečete nazaj, sesate, spet date čistilo, pritisnete, ugasnete dovod čistila, sesate nazaj. Tako. Ne bom ga zelo laufal, ker se potem ne bomo čuli, ker je precej glasen. Velikost tega sesalca proti klasičnemu niti ni toliko ogromne razlike. Bomo zdaj pokazali. Takole, to je zdrav klasičen gorenski Silent Salsa sesalec. Zdaj približno zgleda takole. Malo je razlike, valjda je. Zdaj pa ni bil tako obavljen, ko bi človek si mislil, da bo. Tole je čistilo, ko ga dobite zraven. Čistilo na liter pa pol gre četrtina noter. Na slikicah je vse opisano, ne moreš faliti. Tole note se ne je, v liter pa pol vode se doda čistilo. Takole, tole. Tole je pa dodatek, da se sredstvo oziroma čistilo ne bi preveč penilo. To se pa da v zbiralnik. Se pravi, preden greste čistiti, se da v zbiralnik tole tako mlečni izgled ima. Mogoče vidi, mogoče ne. Na flaški se verjetno malo vidi. Se da napisano gor cirka 5 zamaškov teh noter, da se sredstvo za čiščenje ne peni. To je uporabno. Zakaj? Jaz sem s tem probal čistiti, ne bom rekel, da ni čisto, je, ampak tale koncentrat je bolj šlo. Bolj šlo, zato sem jaz nabavil tole. Tole K2 čistilo. Ja, tole K2 čistilo za tekstil. Nabavil sem ga pri operi auto.si. Ne vem, ti so mi najbolj razložili, kjer bi bil najboljši za tekstil, dober koncentrat. Tako da oba 5 litrov je, prije okoli spoštnina vred 27 evrov. Tako da ja, nekje v trzino so. In s tem čistilom, ko sem opravil še enkrat sedežno, se je poznala očitna moč drugega čistila. Zraven so še teh original čistil navodila. Tole ne v slovenščini, jaz sem tole izrezke dal ven v angleščini.
jer... Ne znam, ne vem kva, angliško pa rečemo, da bi lahko vedel malo. Glavno, tu gor so navodila nalepjena, morate odstraniti, da vidite to slikico. Isto je tle, gor so čez navodila, odstranite tista navodila, vidite to slikico. Tako, imamo pa še en trik. Če boste iskali ta čistila, v trgovinah, da original Bosch piše gor, veliko sreče. Jaz nisem najdel v Velenju, Šoštanju, ne. Čeprav piše, da so zastopniki za prodajo teh čistil, skoraj vsi prodajalci, vam kar povem, da ni res. Dobil sem ga v Merkurju, čeprav mi je težko to povedati, ampak je res. Ampak dobil sem od Zelmerja. Zelmer, to je po čisto isto čistilo, tudi sesalc je Zelmer, isti sesalc je, popolnoma isti, lahko pogledate na internetu, samo na internetu bo to najdi večina Zelmer Pro serije, ker še ima tule pol, da lahko nastavljaš moč, ta pač nima, da pogledamo noter, za to zadevco, flaške popolnoma iste, no, popolnoma iste, to sem prej govoril, to so ta navodila, ko jih treba odstraniti, da pol vidite tole slikca. To je to. Cena tega original, v narekovaju čistila, je pa 10 evrov, ni pa cena. Če primerjavo delamo s tem, da je stopnina vred 27 evrov, pa ga je 5 litrov, pa da je dosti bolj močno, sicer ima, to je čist brez vonjave, nobenega vonja nima ta original, ta ima von, tako da bi rekel, kaj pa vem, bezik, citrona, ne vem, verjetno bo občutek, ko bom avto pucal, da sem pri dohterju, tako. Za avto pucat bom mogel narediti tale del nov oziroma iz starih cevi predelati, da bom imel tlele krajši del, da bom lahko avto spucal. Na tole dolžino takole, ne vem, no, ne bom mogel avto pucat. Niti podrazno. Takole. Aha, tole še. Odpremo. Tale filter se da dol, se lepo nežno dol potegne, se opere. Tule noter je še en filterček, tlele. Se tule odpre. Se da ven, se opere, se posuši, se da nazaj noter. Tule ne vem, kaj je noter, ker je zašalfano, očitno ni treba nič kaj posredovati. Takole zapre se, ročka se lahko celo,
lepo, enostavno se puče sinjerija ven. Zdaj, aha, tole še lahko povem, tale mrežica je vrhunska. Jaz imam pesa, kar ste ga verjetno videli tamle, šnaucerja. Ni šnaucer, popas mi, ampak popas mi je čivava. So se vse dlake, dejansko skoraj vse dlake so se tu gor primle. To pomeni, da lahko te večje odpadke, večje sinjerijo posebej zavržete. Tole pa pač vodo umazano sanitarije oziroma zbiralnik, če imate. To je to. Preden ustavite tole noter, vam priporočam, da tole malo tekle na razen date, ker vam v prvo sigurno ne bo šlo noter. Se vam bo zataknalo, nekje tekle bo obstalo, ko zdele, pa se boste čudili. Tako. Tale luknjica gre na tale del. To je menda logično, ali pa tudi ne. Tekle. Potem še imamo razne nastavke. Kar je zanimivo, to je klasičen manjši nastavek za globinsko čiščenje, tako kot tale velik, samo da je velik, ki je bolj primeren za pobiranje tekočin, zlitih tekočin. Klasična krtača z eno zanimivo izjemo, bom kar pokazal. Zelo zanimivo izjemo. Tele ima en poseben nastavek, ko se da ven. In se ostavi tale nastavek noter. Takšen nastavek se ostavi noter, takole. In kaj tu je zanimivo? Zanimivo je to, da če imate te večje neke delce, se vam tle noter zberejo. Tle noter se v tej luknjici zberejo, tako da ne vem, če bi, ne vem, kako vato posesali na primer, da vam ne zabije sesalca ali pa kaj, bo verjetno ustala v tej luknjici noter. Zdaj, za dlake še nisem probal, verjetno bi bil kak učinek tudi s tem, ne vem, težko povedati, če nisi delal, bolj na pamet zdaj govorim, isto, to je nastavek za grobo, za fino sesanje tako in tako naprej. Koleški so tele solidni, tele mali, a pa vem, verjetno bo to po drugem, tretjem sesanju vse zabito z dlakami, ali pa tudi ne. Kar je pa zanimivo, je pa tale krtača zraven, to je pa rotacijska. Rotacijska krtača, ko sesate, se tale del tule vrti. Tale del se vrti in če čistite ta pison ali pa kakšne tane obloge, ko imajo večje mucke, imate tu nastavljeno za manjše mucke, tlele za večje mucke in vam lepo počeše in pobere sinjarijo z muck. Zanimivo. Primerjava z Kärcherjem, taka krtača je bila, mislim, da v akciji okoli 120 ali 140 evrov, ne vem, zdaj bolj na pamet govorim, ampak bila je čez 100 evrov. Zakaj to govorim? Ker v osnovi sem prvo hotel Kärcherja kupiti, potem pa tega najdu, tega malčka. Videl, kaj vse ima zraven, tako da pomoči je bil Kärcherja, katerega sem jaz gledal, močnejši, več priključkov, pa cenovno bolj ugoden. V osnovi je bil Kärcher 185 evrov, samo z to postavitvijo, kar vidite zdaj na tem, podobno. Mislim, da je bila še ta mala čistilni nastavek zraven. In pa, ko sem začel gledati, če kupim tako krtačo od Kärcherja posebej, ker ni v kompletu, pa tako krtačo, pa še ostale pripomočke, bi me Kärcher prišel krepko čez 300 evrov. Tam je pa prišel 220 evrov.
logična odločitev, zadovoljen sem, sedežno sem spucil, tako da, kaj narečem, kup tega, jaz sem ga. Navodila so bolj ohlapna, zato sem vam ta del tudi bolj prikazal. Glih v tem je fora, mi ni bilo jasno, kaj, čeprav rahlo logično, ja, ampak nikoli se ne ve. Se pravi, za mokro čiščenje obvezno tole noter. Se da tole noter zapre. Za suho čiščenje je belti škriž. Za suho čiščenje se pa da tole noter. Se pravi, tole odpremo, tole damo ven. Tole damo ven, to damo noter. Takole. Postavitev zgornja je skos ista. Tako. In je parajec za suho čiščenje. Ne. Lahko ga pa tudi uporabljate kot vodni filter, kot sem rekel. A ne, nalijete vode noter, tlele so merice. Mislim, da liter pa pol se da, 1,3 litra vode noter. Tole isto nazaj noter. Zaprete in imate zdaj dejansko vodni filter. Tako da, kaj pa vem. Tole bo pri meni dolgo tekle. Mislim, da sploh ne bom uporabil tega dela. Ni potrebe. Ni potrebe. To bi bilo v tem Boschu vse. Ko sem že pozabil, kak se številki reče. Kjer je nek, bi mogel pisati, ampak nema veze. Glavno, priporočam, ni slaba zadevca.